Čez 5 minut bomo imeli prikras gašenja notranjega požara, tako da zdaj se bodo naši fantje malo pripravili. Tukaj je pred gasilskim domom, kjer so gasilska vozila, boste malo pazili, ker bo GVC, se pravi gasilsko vozilo, cisterno dejansko speljal ven in bo prišel nazaj na gašenje, vmes bodo fantje se mogli obreči. Naše delo je tako, da ko se sedeš v vozilo in si odrejen za gašenje notranjega požara, se moraš v času, ko se avto pelje na požar, dati gor dihalca in se pripraviti oprem, da ko stopiš ven iz avta, si načeloma pripravljen za iti v gorečo stavbo. Tako da oblačko se v avtu, ni simpel se oblačiti, sploh če je šofer malo bolj hiter, pa slaba cesta. Dobrih cest po Sloveniji ni, ali? Edin krožišče imamo zdaj tak, da se da malo bolj hiter pelat, ampak v krožišču pa retiš po avtu, če je hiter šofer, ne, tako da to se ni tako simpel. Tako da, dogajalo se bo tam nekjer se vozila, v tisto garažo bomo napadali, tako da tudi bo vas povabil, da prijete malo bližje pogledati. Za očete je tamle prava municija, za otroke pa manevrska municija, tako da... Takole. A smo mi pripravljeni, fantje? To se zdi sam tak meten dim naredil. Pusti, pusti. Avto je načeljava voznik strojnik. Danes sem tukaj jaz, pa ne morem. A je vodja intervencije in dva cevarja in dva napadalca. Cevarja se lahko trenutko tudi oblečete kot napadalca. Oziroma, greš ta pregledovat prostor v primeru, da vemo, da je nekdo še notri živ. Da je nek človek ostal zaprt v prostoru, gremo takoj v preiskovanje prostorov. Tudi, če ne vemo, če nimamo nobene informacije, ali je kdo v prostoru še, ali ni nikogar, gremo v preiskovanje prostorov. Zato tiste dva, ki greste v preiskovanje prostorov, vedno hodimo pa po dva zaradi tega, da se drug drugega ščitimo, da si pomagamo. Evo pa ste sirene. In preiskovalca se vedno zuni pripnete v rum, da znate nazaj v, da se razite pripnete nazaj v, da pa dali se samo večje na vse v obcini, ki bi znate nazaj v, če je vreni in vse. Komuniciramo zelo malo uživo, glavno preko radijskih postaj. Evo takole, zdaj so pripravili, se pripravljajo, napadalci vzamejo samo temno kamero, s katero je naš edini pogled v dimu. Pridi sem. Temno kamero je naš edini pogled, kjer smo zares v dimu in ne moramo videti, kaj se dogaja. Razvijamo B cev, ki je večjega premera in z BCV-jo postavimo, za BCV postavimo trojak. Na trojaku imamo že, to je razdelilec, na trojaku imamo že omejitev pritiska, omejevalec pritiska zato, da je bil preveč pritiska prišlo na ročnik, kar bi bilo lahko zelo skvrtonosno. Naprej postavimo dve BCV-ji ali pa vsaj eno, to je malo manjša cel, s katerim oddelamo potem napad. Napadalci imajo, se pravi, sta vse pripravljena, samo master. Evo vidite, preveč pritiska je notri, zaradi tega je, zato je ven vrgu omejevalec. Takole. Z vso opremo napadalca odpirate vrata. Evo, takole se zakadi. Zdaj prezračujete in se pripravljate za napad. In zdaj začel najprej ohlajati. Začel je z vrha šprica, da ohlajate prostor, v katerega boste vstopili. Prostor je lahko 500 in več stopin, kar je za nas malo preveč, ne? Zatega ohlajate. S sabo imate tudi verjetno za podložit. Kaj le? S katerimi zadržiš vrata.
v mnogih objektih, kamor napadamo, je, so vrata na zmet, da se same zapirajo in tam moramo imeti kajle. Kajle zgleda približno takole, kašter. Ok, gleda približno takole, če je preniska, jo obrneš po konci. In zdaj vstopata skupaj po kolenih, zaradi tega, ker je dip načeloma spodaj manj gost kot gor, zgoraj in ker je vedno gre vročina gor in je spodaj tudi manj temperature kot zgoraj. In napadalca greste zdaj notri in ohlajata si sprot in gledata skozi sterno kamero in gledata, kje je požar, kje je jedro požara, da boste pogasila. Tudi so zraven pripravljena še dva dihalca, še dva napadalca, ki bosta šla po vsej verjetnosti v pregled prostora, ker kakor mi je znano, so zvedeli, da je notri še ena oseba ostala v goreči stavbi. Vodja intervencije je tudi do danes hkrati vodja dihalcev, vedno so vodja na notranje napadalci, imajo svojega vodjo in zapisuje, koliko pritiska so imeli v takšnih posodah, preden so vstopili v goreče stavbo in zapisuje čas, kdaj je šel notri. Po 10 minutah približno preveri, koliko ima še zraka, koliko barov ima še in potem približno zračuna, koliko časa je lahko tisti napadalec še v goreči stavbi, da ga prej opozori. Takšne posode imajo zadnji tudi eno piščalko, ko pa tlak pod 50 barov, začne samo piskati, nekaj preč, da imaš 2-3 minute časa, da se omakneš iz gorečega prostora. Komunikacija, kot ste verjetno zdaj slišali, je samo preko UKV postaje. Zdaj vodja preverja, koliko sta tlaka, zato da bo zračunal, koliko časa bi lahko bila ona dva v goreči stavbi, varno. Da jih ti magar prej, ko pokličeš ven, da nista predolgo v goreči stavbi. Da bo kakšen okr, da začnemo zračiti čim pred gorečo stavbo, zato da se nosamo dima. Potem postavimo nadtlačno prezračevanje. Da vidite, na drugi strani pogledajte, ker nekaj dima je dovolj, ne? Bo vam zdaj lepo vali možno, da vas sačno notri v zagrejen prostor, s termo kamero, da bo vidno, kaj vidiš. Kaj vidiš brez kamere in kaj vidiš s kamero. Ta dim je umeten in ni nevaren, je on komoden brez maske, brez kače za koli, ker je navaden dim. Tako je, vata sporočila, da je propožar pogrešen, da vata preverka še, da vata še naredimo prezračevanje in zaključimo. A so si zaslužili na plas?